Zelo zanimivo dejstvo je namreč, da so ti, tukaj gre za zbirko kratkih zgodb pravzaprav v tej knjigi Zakaj ljubimo ženske. Da so te zgodbe pravzaprav nastajale, publicirane v njihovi reviji Elle. Nekatere med njimi, ja. Druge pa v zelo resnih literarnih revijah, pa tudi v časopisih. Navdušuje me to, da je na revija Elle objavlja tako odličnega avtorja in tako odlične, kot bi rekla, zapise, težko rečemo, da so kolumne, ker je več kot to, kjer se bolj navajam prebirati o nekih modnih artiklih, nekih trendih, o šminki, telih ustnic in tako dalje. Če bi pri nas povabila kakšna revija nekega res dobrega avtorja. Vprašanje prvi, če bi se avtor odzval in drugi, če bi to povabilo sploh prišlo. To me je izjemno presenetilo. Ja, je še en fenomen v Romuniji, ko sem jaz živela tam, torej sredina 90-ih letih, se je objavil Playboy, je začel se objavljati Romunija, in v bistvu so pritegnili zelo dobre avtorje, pisatelje, ki so pisali za Playboy. Recimo enega najboljših romunskih kritikov, mlajših, Dan Silviu Boerescu, on je pisal za Playboy, za vsako številko Playboya in enostavno so bili bralci, ki so kupovali Playboy tudi zaradi teh besedil, ne samo zaradi golih žensk, kar je zanimivo. Tako da sploh ni čutno, v bistvu Romunija je tako velika država, pač trg je ogroman. In da je Elle pritegnila Cartarescuja in da so dejansko ženske, in ne samo ženske, ampak tudi moški čakali te številke Elle, da vidijo, kaj bo naslednje objavil Cartarescu, kaj bo napisal. Mene to osebno resnično spominja na tisto epoko viktorijansko v Angliji, ko so čakali pač bralci, kaj bo naslednje poglavje od Dickensa ali od drugih avtorjev. To se je dejansko dogajalo v Romuniji z njegovimi zgodbicami. Moram pa povedati, da on vedno o tej knjigi govori tako malo z obžalovanjem, tudi v najnovejši knjigi pravi, da mu je v bistvu ta knjiga prinesla največ uspeha v Romuniji. Četudi on je napisal pač tako dobre romane in še vedno piše, ampak ravno ta knjiga pač ga je dobesedno naredila slavnega, da je prišel vsak dom, ne samo tja, kjer so intelektualci, bralci in tako naprej, ampak ne vem, vsaka ženska si je to knjigo kupila in ko je išla knjiga v Romuniji, je pač išla v takšni izdaji in se imenuje ta zbirka Nočna omarica, knjiga na nočni omarici. In resnično na blogih, na forumih bralci, bralke pravijo, da se je ta knjiga našla na vsaki nočni omarici v Romuniji, kar je izjemno zanimivo in tudi, ne vem, duhovito na nek način. In še moški ne morajo nič zameriti ženski, ki to prebira, oziroma, kot ste rekli, prebirajo tudi moški, zato, ker sta obe plati tako dobro prepleteni. Ja, ni stereotipov, ni predsotkov, ampak izjemno pošteno on piše o ženski z veliko začetnico. Z vsem spoštovanjem, ja. Zakaj ljubimo ženske, pravi? Ker imajo okrogle prsi z bradavičkami, ki pod bluzo nabreknejo, to izjebe, ker imajo veliko in debelušno zadnjico, ker imajo obraze s sladkimi potezami kot otroci, ker imajo polne ustnice, spodobne zobe in jezike, ki se ti ne gnusijo, ker ne zaudarjajo po znoju in nekakovostnem tobaku in se jim nad zgornjo ustnico ne nabira znoj, ker se nasmehnejo vsakemu majhnemu otroku, ko gre mimo, ker po ulici hodijo vzravnano, z dvignjeno glavo in rameni usločenimi nazaj in se ne zmenijo za tvoj pogled, ko buljiš vanje kot manjak. Ker z nepričakovano hrabrostjo prenesejo vsako breme svoje nežne anatomije. Ker so v postelji drzne in domislene, pa ne zaradi perverznosti, marveč, da bi ti pokazale, da te ljubijo. Ker opravljajo vsa nadležna in drobna gospodinska dela, ne da bi se s tem hvalile ali zahtevale hvaležnost. Ker ne berejo porno revij in ne brskajo po pornografskih spletnih stranih. Ker nosijo vse vrste žvenketajočih predmetov, ki jih po zapletenih in nerazumnih pravilih uskladijo z oblačili.
ker si zbrano pozornostjo navdahnenega umetnika poslikavajo obraze, ker so obsedene žakometijo vitkostjo, ker se razvijajo iz deklet, ker si lakirajo nohte na nogah, ker igrajo šah ali namizni tenis, ne da bi se zmenile za to, kdo je zmagovalec, ker previdno vozijo kot bonbon zloščene avtomobile in čakajo, da jih občuduješ, ko se ustavijo pri rdeči in ko greš pred njimi čez zebro, ker svoje probleme rešujejo na tak način, da zmoriš. Ker razmišljajo tako, ker ti rečejo, ljubim te, natančno takrat, ko te imajo najmanj rade, saj gre za nekakšno kompenzacijo. Ker ne masturbirajo, ker vsake toliko čisto malo trpijo. Revmatična bolečina, zaprtje, kurje oko in takrat se naenkrat zaveš, da so tudi ženske ljudje, kot si ti. Ker pišejo izjemno prefinjeno, zbirajo drobne opaske in orisujejo subtilne psihološke nianse, pa naj bo to še tako brutalno in nespodobno, da jih ne bi osumili ustvarjanja ženske literature. Ker so izjemne bralke, za katere je bilo napisanih 3/4 pesmi in proznih del. Ker so nore na Angie, Rolling Stonesov, ker jih Cohen uniči, ker vodijo totalno in nepojasnljivo vojno proti ščurkom, ker še tako zagrizena poslovna ženska nosi spodnice z nemerljivimi rožami in čipkami, ker je tako čudno obesiti na vrv za perilo na balkonu hlačke tvoje ženske, črne, rdeče in bele stvarce, pol satenaste in pol grobe. Pri tem se čudiš, kako majhne dele morajo one prikriti. Ker se v filmih pred seksom nikoli ne tuširajo, toda samo v filmih, ker se z njimi nikoli ne strinjaš, ko je govora o lepoti druge ženske ali drugega moškega. Ker jih res zanima, s kom se je sparila katera od televizijskih zvezd. Ker si zapomnijo imena igralk in igralcev v filmu, tudi najbolj čudnih. Ker se zarodek, če ni podvržen nobeni hormonizaciji, vedno razvije v žensko. Ker ne razmišljajo, kako bodo nategnile privlačnega tipa, ki ga opazijo na trolejbusu. Ker pijejo svinjarije, kot so Martini Orange, Gin Tonic ali Vanilla Coke. Ker ti ne položijo roke na rit, kot v reklamah. Ker jih ne vzburja misel na posilstvo, ki je samo v moških glavah. Ker so svetlolaske, temnolaske, rdečelaske, fukare, tople, prijazne, ker vsakič doživijo orgazem. Zato, ker hlinijo orgazem, če ga ne doživijo. Ker je najlepši del dneva jutranja kava, ko skoraj 1 uro grižljata piškote in začenjata dan. Ker smo iz njih prišli in se vanje vračamo in se naša pamet ves čas vrti samo okrog njih kot kakšen težek planet.